danes pripravljamo cimetove rolice. Zadeva, ki ne sme manjkati na nobeni mizi in pa se jih vsi dobro poznate, ne? Polne okusa, bogato testo, mehko, ki se kar stopi v ustih, noter imamo ta čudovit cimetov posip in pa tale bel preliv, ki ne sme manjkati povrh. Kar se mene tiče, je tole pecivo, ki najbolj pocrkla tako dušo kot telo. Predlagam, da gremo kar pečti. Najprej pripravimo suhe sestavine. V skledo mešalnika stresemo moko, sladkor in sol. Dodamo še cel zavojček suhega kvasa, to je 7 gramov. Pazimo pa toliko, da ga ne posujemo direktno čez sol, ker to bi deaktiviralo kvas in bi v bistvu kvas slabše delal. Na drugo stran kot sol. Dodamo še mleti cimet in premešamo. Suhe sestavine za testo so pripravljene, zdaj bomo pa pripravili še mokre. Zmešamo 85 gramov masla, ki ga stopimo skupaj 120 ml mleka. To segrejemo ne do vretja, tako da bo vse skupaj stopljeno in ne preveč vroče. Potem pa vmešamo še kislo smetano. Maslo in mleko stopimo na rahlem ognju. Odstavimo in primešamo kislo smetano. Te naše mokre sestavine ne smejo biti ful vroče, ker grejo k suhim in tudi niso bile zato, ker sem kislo smetano vzel iz hladilnika. Zdaj pa tole preprosto ulijemo in pričnemo mešati. V električnem mešalniku oziroma z robotom bomo mešali precej kratek čas in na nizki hitrosti, zato ker ne želimo preveč glutena v našem testu. Testo mešamo kakšno minuto, nato dodamo jajce in mešamo še toliko, da se vse poveže. Tudi še kakšno minuto ali dve bo trajalo. Testo, ki ga bomo dobili, je precej mokro in lepljivo, nič se ustrašiti, točno takšno mora biti. Vzamemo eno skledo, jo malce namestimo. Poglejte, tale super bellbag sprejček. Tole si vedno na zalogo nabavim, kada je voljo. In to testo zdaj prestavimo preprosto v skledo in ga pokrijemo. Pustimo vzhajati na sobni temperaturi uro pa pol do 2 uri. Testo pustimo vzhajati na sobni temperaturi. Takole, testo po 2 urah fino vzhaja, res traja več časa, ker je testo bogatejše in 2 ur si bo ravno prav, da se podvoji. Zdaj pa tole pregnetemo, roke si namažemo z oljem, pregnetemo, spustimo ven zrak, pokrijemo in damo v hladilnik še za 1 uro, preden razvaljamo. Testo nežno pregnetemo in prestavimo v hladilnik. Namesto za 1 uro ga lahko v hladilniku hranimo tudi čez noč. Maslo sobne temperature zmehčamo z lopatko.
v ločeno skledo stehtamo sladkor, ki mu primešamo cimet v prahu. Dobro premešamo. Testo razvaljamo na pomokani površini na dimenzijo približno 35 x 45 cm. Premažemo ga s topljenim maslom. In enakomerno posipamo z mešanico sladkorja in cimeta. Cimet in sladkor sedaj nežno pritisnemo v maslo. Testo pričnemo zavijati po daljši stranici. Ko imamo vse takole lepo zavito, vzamemo 26 cm pekač, ga malce namastimo, potem pa odrežemo 12 enakih rolic in jih zložimo noter. To bomo potem pustili še vzhajati kar nekaj časa, po urce. Po potrebi odrežemo robove testa in nežno odrežemo 12 enakih kosov testa. Rolice enakomerno razporedimo po namaščenem pekaču. Takole 12 cimetovih rolic je zdaj v pekaču, nič hudega, če kakšen milimeter gor pa dol, kjera višja. Zdaj pa to pokrijemo in pustimo vzhajati 30 do 40 minut. Na sobni temperaturi, tako da se bojo fino stisnile skupaj, potem jih bomo pa predstavili pečice. Takole izgledajo, ko rolice vzhajajo, zdaj jih pa predstavimo v pečico. 180 stopinj brez ventilacije, na sredini jih bomo pekli nekje 25 do 30 minut. Vmes, ko se rolce pečejo, pripravimo ta slasten, tradicionalen, značilen preliv. Mi ga bomo naredili iz kremnega sira, sladkorja v prahu, malce mleka bomo dodali in pa vaniljo. V skledo dodamo kremni sir. Sladkor v prahu precedimo, da se znebimo morebitnih grudic. Premešamo ga z žlico, tako da se vse poveže. Nato pa zmešamo do gladkega z ročnim mešalnikom. Po potrebi dodamo žlico ali dve mleka. Dodamo še aromo vanilje in premešamo. Kako tole diši po cimetu, celo stanovanje diši in zdaj
Preprosto tole pustimo 5 minut, da se čisto malce ohladi, potem vzamemo nekaj malega tega preliva in jih premažemo po vrh. To naredimo zato, da se znebimo morebitnih hrustljavih delov rolic. Želimo, da so res cele mehke in sočne. In potem, ko se do konca ohladijo, jih pa prelijemo s preostankom preliva. Približno polovico preliva premažemo po še toplih cimetovih rolicah. Nato pustimo, da se ohladijo in jih prelijemo še s preostankom preliva. To je to. Cimetove rolice so pripravljene, naj vam teknejo. Še zadnji grižljaj ljubezni. O, najbolj želimo krepeti, da naredimo novo zalogo.